Sam osebno sem se prepričal, kako poteka šola in pa vrtec na današnji dan v dveh največjih šolah, to gre v šoli Brežice in pa vrtcu Brežice. Veseli me, da je bilo izjemno dobro vzdušje, da so tako otroci, po besedah ravnatelj, tudi starši in pa predvsem tudi vsi zaposleni, to dobro sprejeli in da se veselijo, da se je ponovno začel tako pouk oziroma varstvo. Prav tako seveda smo se pogovarjali o določenih stvareh, v glavnem pa seveda je bilo vodilo, da bomo vse morebitne težave, ki bi še prišli, medsebojno sproti reševali, in lahko rečem, da ob tej priložnosti se tudi vsem zahvaljujem, tako učiteljem kot vzgojiteljem, za izredno dobro sodelovanje med občino in pa med njimi.